Predstavljamo vam vozilo A8 Quattro 3.0 TDI z 263 konjskimi močmi. Predstavljen lepotec letnika 2016 vas bo prepričal z le 55 tisoč prevoženimi kilometri ter samo enim preteklim lastnikom. Vozilo ima avtomatski menjalnik, navigacijski sistem, kamero za nadzor okolice, prezračevanje sedežev, ogrevanje sedežev ter celo Bose ozvočenje. Poleg tega pa vam ponuja matrična LED žarometa ter ambientno osvetlitev notranjosti. Vozilo si lahko ogledate vsak delovnik do 18. ure na lokaciji Porsche Verovškova. Veselimo se vašega obiska.